Drage gledalke in dragi gledalci, dober večer. Dobrodošli v oddaji Signal, kjer bomo nocoj razpravljali o socialni politiki. Skozi čas se je slovenski socialni sistem oblikoval, odražajoč družbene spremembe, gospodarske razmere in politične odločitve. V današnji epizodi bomo raziskali, kako socialna politika vpliva na življenje posameznikov in na družbo kot celoto. Pogovorili se bomo o aktualnih izzivih, s katerimi se sooča socialna politika in analizirali, kako se spreminjajo potrebe prebivalstva v luči razvoja družbe. Dotaknili se bomo vprašanj dostopnosti do socialnih storitev, pravičnosti sistema ter pogledali, s kakšnimi izzivi se soočamo v Sloveniji. Nocoj so z nami Romana Tomc, poslanka v Evropskem parlamentu. Dober večer. Dane Kastelic, predsednik Komisije za socialno varstvo, delo, zdravstvo in invalide v Državnem svetu. Dober večer. Dober večer. In doktorica Jana Gorjup, predstojnica socialne gerontologije na Alma Mater Europea. Dober večer. Dober večer. Gospa Tomc, kaj točno je socialna politika? To je veliko krat slišimo mnogo ljudi pametovati o sociali, ampak pojavlja se pa nerazumevanje, kaj točno to pomeni. Ja, ste mi kar zastavili težko vprašanje za začetek, zaradi tega, ker je to en zelo, zelo širok sklop nekih ukrepov, ki jih izvaja, če rečemo, politika, ne, vlada neke države, zato da zadovoljuje na koncu koncev predvsem potrebe ljudi. Te potrebe so pa različne, različnih vrst zaščite potrebujemo, zaščito za starost, to so recimo pokojnine, zaščito za bolezen, to so recimo boleznine, zaščito za brezposelnost, to so izdatki, ki jih država namenja za reševanje brezposelnosti. Potem so pa, bi rekla, še tisti del izdatkov, državnih ali pa občinskih, ki jih pa ponavadi ljudje mislijo, da je to sociala. Ko govorimo o sociali, najprej pomislijo, da so to neki socialni dodatki, socialni prejemki, enkratna socialna pomoč ali pa redna socialna pomoč, vendar je to samo manjši del tistega, kar spada v en zelo, zelo širok spekter politik, ki jim skupaj lahko rečemo socialne politike na različnih področjih. Gospod Kastelic, kdo pa spada med najbolj socialno ranljive v Sloveniji? Tudi ta spekter je zelo širok, če pogledamo, kdo spada v to področje. Niso samo socialno šibki, naprimer s slabim materialnim pogoji, ki živijo tudi na obrobju, ali invalidi, ko največkrat predstavlja. To so tudi študentje, to so tudi družine z nizkimi osebnimi dohodki, pa vendar, ker so vsi v službah, ampak zaradi nizkih osebnih dohodkov so praktično znajdejo na robu tako imenovane teh družbe. In tukaj bo treba enkrat velik res narediti v prihodnosti, predvsem o pravični razdelitvi teh tako imenovanih pomoči, kar jih je gospa Tomčeva že naštela prej, kateri so upravičeni. Ne? In tukaj čaka državo zahtevna, vendar nalogo bo potrebno opraviti. Gospa Gorjup, zakaj pa mislite, da prihaja do tega nerazumevanja, kaj je sociala? Slišali smo, kaj vse vključuje in tudi koga vse vključuje. Se vključuje še marsikoga drugega. Ne? To je zelo velik, zelo širok in zelo, zelo kompleksno polje vsega tega, kdo vse je potreben. Dejstvo je, da je 1894. leta že znani levoliberalni sicer politik v takratni Avstro-Ogrski Julius Ofner v enem svojem delu z naslovom Študien sociale jurist prudenc povezal pojem socialna država, socialna pravičnost in demokracija. Torej, pojem ni tako zelo nov, vendar je zdaj bistveno bolj aktualen v teh zaostrenih razmerah slovenske postmoderne politike, ki bi morala biti v službi vsakega državljana. Namreč namen socialne države je, da zagotovi vzdržno, normalno življenje vsem svojim državljanom, kar pa se pri nas žal, to si upam jasno in glasno povedati, ne dogaja.
Zdaj, zakaj ljudje napačno razumejo včasih ali pa sprerazumejo pojem socialnih transferov, socialne države in socialnih politik? Lahko rečemo, da je to lahko tudi predvsem pri starejših, s katerimi se pač jaz ukvarjam, to tudi lahko ostanek prejšnje družbe, ko so bili številni socialni dejavniki, pa tudi, bom rekla, transferi, kot da so nekaj samoumevnega. Danes vemo, da nažalost niso umevni in sprejeti tudi tam, kjer bi to dejansko morali biti. Gospa Tomc. Nekaj dodam. K temu veliko krat, ko hodim med ljudmi, ne, se pojavi vprašanje, ne, kaj so pokojnine. Ne? In pokojnine so, pogledajte, prej sem govorila o neki grobi razdelitvi, kaj so te socialni izdatki. Ne. Mogoče si bodo ljudje lažje predstavljali, če rečemo, pogledajte, mi plačujemo neke socialne prispevke. Ne? Prispevek za zdravstveno zavarovanje, za pokojninsko zavarovanje, za zaposlovanje in tako naprej. In v splošni ekonomski teoriji velja, da če plačujemo nek prispevek, potem za ta prispevek, ki je sicer obvezan in ga država predpiše, dobimo neko protistoritev v neki varnosti. Če plačujemo prispevek za pokojnine, dobimo ven pokojnino. A ne? Če plačujemo za zdravstvo, dobimo ven pač možnost, da gremo k zdravniku, tako poenostavljeno. Ne? Tako da ni tukaj nobenega dvoma. Nekateri namreč želijo prikazati pokojnine kot socialo. Ne, to je nekaj, za kar so ljudje celo življenje vplačevali, da bodo na koncu zavarovani za svojo starost. Ne? In ta pojem, ne, sociala, potem tukaj malce zmede ljudi. Ne. Negativni prizvok. Ne. Skušava pa najbrž povedati, da je to nekaj zelo obsežnega in kompleksnega. Ne, in da niso vsi socialni transferi pa prispevki enaki. Ne. Za ene vplačujemo, pa potem dobimo ven, za druge pa ne vplačujemo, pa vendarle dobimo. Recimo otroške dodatke, ali pa štipendijo, ali pa tako naprej. Ne. Tako da tukaj je polje res zelo, zelo široko. Pri pokojninah bi mogoče nekaj dodali. Ne. Mislim, da imamo vsi še kar klen spomin, kako so nekateri takrat ob nastanku naše samostojne države zelo vehementno razpravljali o tem, ne, da smo starejši odrasli breme družbe. Pozabili so, da smo, tako kot ste povedala, vsi mi delali za naše pokojnine, ne, po principu medgeneracijske solidarnosti. In tako bi morala ostati tudi vnaprej. Mi uresničujemo tako imenovani Bismarckov sistem, ne, če ga že se spomnite. In jaz ocenjujem, da vsakdo, ki ima določeno delovno dobo, ki je dokazal, da je ustvarjal ne samo za dobrobit njega samega, pač pa tudi za širšo družbo, ima pravico do pokojnine. In moral bi imeti pravico do dostojne pokojnine. Ampak to je že pa potem naslednje vprašanje. Ne? Ja, odprli ste zelo pomembno razliko. Gospod Kastelič, vaše mnenje. Ja, jaz smatram, da pokojnine in pa naprimer zdravstveni sistem ne smemo vrednotiti kot neki socialni transferi, ker zato zavestno vsi vplačujemo, pa čeprav je zakonska podlaga za to, za nekaj, da dobimo nazaj za pokojnine v starosti, za zdravstvo, pa za to, da takrat, ko rabimo to storitev, jo tudi dobimo, brez da se postavimo v dvoletno vrsto čakanja. Ampak del socialnega sistema je pa tudi to, da, in to je pač odlika socialne države, da tisti, ki pa zaradi nekih razlogov, življenjskih, bolezni, česarkoli, ni mogel dovolj vplačevati, pa zdaj ni na nek način zavarovan, je pa družba kot taka socialna in solidarna, da poskrbi tudi za njega. Ampak seveda govorimo o izjemah, o izjemnih situacijah, ne pa o nekem splošnem pravilu, ker si nekateri danes pa pri nas predstavljajo tako, ne, saj, če ne bom delal, mi bo pa država poravnala to. Ne. Tako pa ne gre. Ne. In če začnemo sistem izkoriščati na ta način, imamo zelo hitro težave.
Gospod Kasteli... Tukaj je vloga sistema vzgoje in izobraževanja na eni strani in družine na drugi, da mi zdajšnjo generacijo, generacijo Z, ki bo vstopila, ki se zdaj pripravlja za vstop na trg dela, ravno tukaj opolnomočila z vedenjem, da imamo odgovornost. In če odgovornost in po principu medgeneracijske solidarnosti uresničimo, potem bomo tudi imeli pravico do pokojnine. No, ko smo ravno pri temi mladih, ki ste jo odprli, kako pa socialna politika vpliva na mlade in kako jim lahko pomaga, da se osamosvojijo? V Sloveniji imamo s tem velik problem. V povprečju se mi zdi, da smo v Evropi mladi enih najstarejših, ko odidemo od doma. Gospod Kastelic. Ja, res to, to smo neki fenomen na tem področju. Vendar, kot je bilo pred mano že povedano, to potrebno opolnomočiti mlade skozi izobraževalni sistem. Lejte, pri nas je kar dolgotrajni proces, da prideš tudi do mature, ne? In v tem času tudi zrelostno dozorijo naši mladinci, ampak da pridejo pa na trg ali pa potem, da se zavedajo odgovornosti, ne? Da morajo sami za življenje nekaj storiti, ne pa njihovi starši. To je tudi vzgojni sistem bi moral v tem delu prilagoditi, ne samo ta, ki smo ga do sedaj vajeni premisivnega dela, ne, da je vse nekaj potem poskrbljeno. Hkrati pa tudi starši se moramo zavedati, da svoje otroke pripravimo za življenje in da je odgovornost do dela in do družbe tudi na njihovih strani, ko stopijo v ta sistem. Gospa Gorjup in potem gospa Tonc. Ja, če zdaj gledamo rahlo statistiko, ne, imamo nekaj čez 63% populacije, ki je v starostnem obdobju med 14. in 64. letom. Znotraj te imamo seveda tudi populacijo naših mladih, ne? Kakorkoli jih pač imenujemo. Moramo reči, da populacija naših mladih je zelo subtilna na eni strani in na drugi strani tudi zelo odvisna družbena skupina in je tudi zelo heterogena. In če mi ne opravimo svoje vloge kot starši, kot vzgojitelji in potem učitelji v šoli, kjer je pa seveda tudi potrebna dodatna razlaga, kaj vse z učitelji v šoli dogaja, od pritiskov do nasilja, do mobinga in tako dalje, pa vendarle vemo, hkrati tudi, kot sem rekla prej, generacija Z je danes povsem drugačna od generacij X ali pa generacij Y, da o nas baby boomerjih sploh ne govorimo. Oni pravzaprav želijo imeti zelo trde temelje o vstopu na trg dela. Ko vstopajo v izobraževalni sistem, sploh v terciarni sistem, se je tudi njihov odnos do pridobivanja znanja spremenil. Oni želijo, da bodo tudi usposobljeni za mednarodni delovni prostor. In to se nam zdaj dogaja. Recimo, jaz lahko povem, Alma Mater, ki izobražuje tudi recimo za področje zdravstvene nege, socialne gerontologije, fizioterapije, da že na podelitev naših zaključnih diplom pridejo direktorji iz sosednjih držav, in dejansko, če že niso prej ponudili štipendije, kar se nam tudi dogaja, pod zelo ugodnimi pogoji, potem nudijo zelo ugodne delovne pogoje in bivanske pogoje. In tukaj izgubljamo. Mi pravzaprav izobražujemo za našo družbo. In ravno v teh poklicih, ki sem jih navedla, imamo zelo velik manjko. Gospa Tomc. To je pa ena izmed stvari, o kateri se tudi v Evropskem parlamentu ali pa v Bruslu zdaj na mojem področju, ker delujem na področju sociale in zaposlovanja, največ pogovarjamo. Beg možganov in dobesedno, kaj se dogaja v Evropski uniji, države članice, ki bi morale sodelovati, a ne, ker tako zelo lepo poudarjamo, kako smo mi skupaj in prijatelji, ne, ampak si pa dobesedno kradajo kadre. Tisti, ki so bolj ekonomsko razviti, tisti, ki si več lahko privoščijo, je tako, kot ste rekli vi, a ne, ponudijo zelo dobre pogoje našim mladim in ti mladi pač odhajajo potem, jasno, presodijo, kaj je bolje, kaj ne, če
Prav jaz sem prepričana, da zelo veliko naših mladih, skoraj vsi bi rekla, no, kdo bi že šel od doma, ampak bi pod enakimi pogoji zagotovo izbrali delo doma. Ostali bi doma. Ja. Zagotovo. Res je. Ampak potem rečejo v redu, a ne, je tukaj sicer ta pa ta slabost, ne, ne bom doma, gremo doma, vendar bom zaslužil, si bom lahko prihranil, da si bom ustvaril pogoje za življenje. In pač jaz osebno poznam ogromno teh primerov, ne, ki sploh ni primerjave v plačilu, pa ne samo v plačilu, tudi v pogojih dela, ki so odlični, ker države znajo zelo dobro poskrbeti, zato nudijo jim marsikaj od rešitve bivanskega problema do še marsičesa drugega. Že prej štipendij. Tako. Tako da tukaj smo v eni takšni zelo zanimivi, kar ni dovolj dobra beseda, ker to ni več zanimiva situacija, ampak je pa kar zahtevna situacija, kaj bomo naredili. Nima samo Slovenija tega problema, še mnoge druge države imajo tudi ta problem, a ne, da mladi odhajajo in tukaj se v Evropi res ena selitev narodov. In kot sem rekla, ne, kadrov v, mi smo v trenutnem v tem trenutku v položaju, ko je kadrov premalo, ne preveč. Ne. Pred leti je bila situacija obrnjena, je bilo težko dobiti službo, zdaj pa to spet drugače. Ne. In zakaj pa toliko časa ostajajo pri nas mladi doma, tisti, ki ostanejo? Najbrž je pa tudi več razlogov. A ne. En je zagotovo ekonomski, stanovanja so draga, težko si privoščijo najemnine, kaj šele nakup. Ne. V drugi strani je najbrž pa to tudi kar udobna zadeva, a ne, če si doma. Tako da pa še najbrž kakšen tretji razlog obstaja. Ja, še obstaja tretji razlog, ne. Moja generacija v vlogi staršev, ne, ko smo bodi si kupovali stanovanja, bodi si gradili hiše, ne, smo dejansko imeli neki, jaz bom rekla bolj malo opisno, en čip zadaj, ne. Otroci bodo doma, da se ne bodo pomikali tam okrog po svetu. Ne? To je bil en vidik. Drug vidik pa, malo smo podzavestno tudi računali, pričakovali, da bodo otroci z nami takrat, ko bomo mi dejansko že malo pričeli pešati z zdravjem in z našo mobilnostjo, sposobnostjo. Ni pa to noben nov pojav. Že v 90-ih letih je kolegica na Rimski univerzi La Sapienza, kolegica Patricia Palomba, prvič opozorila v Italiji na problem tako imenovanih mamonov. Ne? To so bili mladi moški, ki so, kljub temu, da so imeli razvita partnerstva, celo so bili že očetje in tako dalje, še vedno želeli živeti v institutu gospodinstva svoje izvorne družine, ker jim je to prinašalo nek, bom rekla, dobiček na nek način. Ne? Pri nas je nekoč pred leti želela ena kolegica na nacionalki poimenovati te mlade moške, da so kot kengirujčki, ne? Kar je totalno zgrešeno. Ker je bila situacija brezposelnosti, če se spomnite, izredno velika. Kar se pa tiče problema kadrov, predvsem v domovih za starejše, ne? In v delu z temi populacijami, ki so potrebni posebnih, bom rekla, delovnih operacij, posebne skrbi, tukaj pa moramo reči, da je država premlačna, da ali noče ali pa ne uvidi potreb, da imamo celo v domovih za starejše prazne postelje, ne zato, ker ni interesentov, ampak zato, ker ni kadra. Tu se jaz sprašujem, ali bomo šli mi po nemški poti, ki uvažajo delavce iz Filipinov, ki uvažajo, recimo, poznam primer žensk, ko se praznijo cele vojvodinske vasi, ki gredo za nekaj časa delati v Nemčijo ali pa recimo v nekateri zvezno državo Avstrije. Tu je nevarnost drugačnih vrednot, drugačne kulture, da o jeziku sploh ne govorim. Mi vendarle govorimo o populaciji, ki je bila vzgajana v nekem drugem času, v naši družbi, z našimi vrednotami, ki jih moramo, mi, to smo dolžni, prenašati zdaj tudi na vse mlajše generacije. Gospod Kastelic, kaj pa po vašem mnenju razlog za tak primankljaj kadra, posebej v sociali? Ja, poglejte, mislim, da je šolska politika tukaj zatajila že pred več leti. Poglejte, balkanski bazen se je spraznil. Tega kadra,
ki je predvsem v socialnem varstvu, kot ste že prej omenila, imamo 700 postelj, ki so prazne v domovih za starejše. Teh ljudi ni več. Naši odhajajo v delo v Avstrijo, predvsem na severovzhodnem delu, ne? Ker je tudi boljše plačilo. Tako da nekaj časa so bile plače tiste, osebni dohodek, eksistenca tista, ki je privabila teh ljudi. Zdaj tudi v teh svojih matičnih državah so se poskrbili, da je ostalo ta kader pri njih doma. Pri nas smo pa preveč dali na neke izobraževalne sisteme, ki praktično takrat niso dobili zaposlitve. Prekvalificiral se ne bo noben, če se je že nekaj izučil. Ne? In smo imeli veliko tudi takih, ki so bili na borzi dela, pa bi lahko opravljali kakšen drug poklic. Ne? In to je ta vzgoja, ki sem že prej omenil, bi morala biti naravnano bolj, da se spodbuja tiste poklice deficitarne, tako imenovane, ki jih potrebujemo v naši državi. Gospa Tomc, potem pa še gospa Gorin. Ja, ampak to je proces. Ne? Proces? Če dvignemo davke, to lahko naredimo iz danes na jutri. Če pa iščemo, kje bomo dobili ljudi, ki bodo delali v domovih za starejše, pa jih ne moramo ne izučiti, ne najti od danes na jutri. To se pravi, da moramo neko pametno politiko voditi na tem področju in v tem trenutku jo jaz v naši državi ne vidim. Vidim pa jo v nekaterih drugih državah, med drugim tudi v Nemčiji. Zagotovo je to njihov problem, da prihajajo tudi iz vse povsod ljudje, ki delajo v njihovih domovih za starejših, vendar imajo Nemci tudi nek sistem, kjer v recimo evropskih državah celo, ne, imajo svoje tako imenovane akademije za vzgajanje kadrov, ne, in jih potem naučijo, naučijo jih in stroke in hkrati jih pripravijo za življenje v Nemčiji. A ne, tudi jezika jih naučijo in tako naprej. Hočem pa reči to, da Nemčija se tega očitno pa še kakšna država zavedajo, že dolgo časa se zavedajo in nekaj na tem delajo. Ne, kje smo mi, popolna, ampak res popolna odsotnost kakršnekoli strategije na tem področju in to nas bo najbrž še kar veliko stalo. No? Se povsem strinjam. Ne? Zdaj, ali je to krivda vzgojno-izobraževalnega sistema? To je tudi zelo kompleksno vprašanje. Ko bodo imeli učitelji res avtonomijo, ki je na papirju, ni pa de facto, ko bodo lahko tudi delodajalci povedali, koga vse potrebujemo. Ne? Mi smo recimo dnevno v stiku z našimi učnimi bazami, kjer študenti izvajajo praktično usposabljanje in smo zelo zadovoljni, da dobimo to povratno informacijo, katerega znanja še potrebujemo. Ne? Mi smo pa v naši državi dejansko na področju vzgoje izobraževanja zdaj le kar malo, bom rekla, zabredli. Mi smo se zdaj zelo navdušili nad umetno inteligenco in to je zdaj, bom rekla, tema numero uno. Ne? Prej smo bili vedno v ospredju, so se postavljali predvsem naravoslovne, matematične in tehnične institucije, ki izobražujejo. Mi pa ugotavljamo, da nismo dovolj usposobili in tudi motivirali ljudi za delo z ljudmi. Vi ste rekel prej okrog plač recimo na našem bivšem skupnem državnem prostoru. Ne? Če mi pogledamo, koliko dobi negovalka ali pa koliko dobi medicinska sestra v zdravstvenem domu, koliko dobi v domu za starejše, kakšno delo opravlja, to je tudi pogosto težaško delo. Psihično, fizično, emotivno. In še prej zato dejansko tudi absolvira nek študijski proces. Potem bi se morali, sploh zdaj, ko smo v fazi pogajanja sindikatov z novim ministrom, da bi dejansko tudi na to dali nek velik poudarek.
Ravno ironija tukaj pa je, da umetna inteligenca ne more nadomestiti teh poklicov za delo z ljudmi. Ravno tukaj se ne da tega. Umetna inteligenca ne bo zmogla. Ne? Človek za svojim kulturnim kapitalom, za svojim dostojanstvom do sebe, do drugega človeka, je tisti, ki je se ne da zamenjati. Točno to. Preden nadaljujemo, sledijo kratki oglasi, tako da najlepša hvala za zdaj. Drage gledalke in dragi gledalci, mi pa se vidimo po kratkem premoru. Drage gledalke in dragi gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Signal, kjer smo sredi zelo zanimive razprave o socialni politiki. Malo smo že odprli to temo na začetku, ampak kako se najde ravnotežje med zlorabami, kar se tiče in socialnih transferjev na splošno stvari v sociali in pa, da ta denar pride do tistih, ki to zares potrebujejo. Gospod Kastelic. No, to smo pa na tiste, ko sem že prej dejal, da bo treba narediti res o pravični razdelitvi. Veste, veliko imamo različnih služb po naših uradih in inšpekciji in temu in do zlorab ne bi smel prihajati. Ta področje je kislo jabolko, ki ga do zdaj ni še noben minister ali predsednik vlade ni zares vzel. Če pa pogledamo, kakšen je proračun samo ministrstva za delo, družino, socialne zadeve, bi pa bilo potrebno na temu delu. Zlorabe bodo ostale, vedno 5% lahko v zakup vzamemo. Ampak mi izobraževalni sistem in vlogo staršev, bom se spet vrnil v ta del, je tisti, da otroke, tiste, ki bodo vstopili na trg dela, ki bodo soočili se s temi težavami, privedemo do tega, da to nekaj ni v redu. A veste? In potem bo veliko manj tudi na tem področju. Ampak kot je gospa Tomčeva že prej rekla, to je proces. A veste, to ne bo v 5 letih, ampak to mogoče generacijska oblika. Ampak začeti moramo na vseh področjih. Gospa Tomc. Ja, jaz bi rekla, da Slovenija je bogata socialna država. Ja. Mislim, da imamo kar veliko denarja namenjamo za vse vrste social. Posebej za tisti del, kjer ljudje prejmejo nekaj brez uplačevanja prispevkov. Ne? To se pravi tisti ožji del sociale, kot so denarne socialne pomoči in tako naprej. Jaz mislim, da bi se to dalo vseeno relativno hitro rešiti za ustreznim nadzorom, za kar pa seveda rabite tudi ljudi, a ne, ki bodo to nadzirali. Najprej se je pa treba dogovoriti, kakšno socialno linijo bomo mi na tem področju sploh kot država imeli. Ali se bomo recimo tako kot nekatere države odločili, da če bo nekdo prejemal socialno pomoč, pa bo zdrav in sposoben dela, mora za to nekaj ur družbeno koristnega dela narediti, ker to nekatere države imajo. Pri nas pa recimo nimamo. A ne? Potem se moramo odločiti, ne, ali bomo to strogo sankcionirali, če bomo koga dobili, da zlorablja teh socialnih transferov, socialne pomoči se izjemno veliko izkorišča in zlorablja. Vem, da je na področju recimo otroških dodatkov to zelo, zelo pereče, a ne? Da dobesedno grejo ti otroški dodatki, ne vemo kam. Ne? Ampak po drugi strani je pa tudi tako, ne, če smo malce samo kritični, jaz razumem stisko za zaposlenimi tudi na centrih za socialno delo. Tam so v službi neki usposobljeni ljudje, ki so neke stroke se naučili, ne. Na zadnje pa kaj delajo, za računalnikom sedijo in tipkajo odločbe. A ni to škoda? Ti ljudje bi morali iti, vsi, ki so primerno izobraženi, na teren,
v prvi vrsti seveda tudi pogledati, kaj se na terenu dogaja, ker včasih se dogajajo strahote, ki jih sistem sploh ne zazna in bi morali oni to ugotoviti. Hkrati bi pa tudi videli, kdaj in v kakšnih primerih, in to se zelo hitro vidi, se ti socialni transferi zlorabljajo. Tako da bi se dalo narediti samo, kolikor jaz vidim in poznam ta sistem zaenkrat, dejansko še ni bilo volje. Ne? Moja ideja, ki sem imela že nekaj let nazaj, žal je naša vlada premalo časa trajala, da bi to izpeljali, smo pa imeli v načrtu, pa je, da bi na nek način v informativnem izračunu, ki bi bil skupaj recimo z dohodninskim, ki ga vi dobite na dom, hkrati pisalo tudi vsi socialni transferi, ki jih nekdo dobi. Ker, a veste, tudi to je dohodek. Ni dohodek samo v denarju. Dohodek je tudi, če vi ne plačujete polne cene vrtca. Ne? In to se mora nekje poznati. In ko bi naredili zbir vsega tega, kar ljudje prejemajo in se šteli skupaj z tistim, kar prejmejo sicer, bi bila slika popolnoma drugačna. In poglejte, politiko se da delati samo na podlagi ocen, realne ocene stanja. In mi danes nimamo realne ocene stanja. V Sloveniji se marsikdaj delo ne splača, ker je boljše počakati doma in imeti socialne transfere, a ne? Pa mogoče še kje malce po strani zaslužiti in potem tako to uničuje naš sistem. Mislim, da bi se morali vsi skupaj potruditi za to, zagotovo pa rabimo, da bi to speljali, ker to bo koga zabolelo. Jasno, da bo koga zabolelo, ampak dobili bodo pa tisti, ki danes mogoče ne dobijo, pa so najbolj potrebni pomoči. Ampak o tem se moramo skupaj politično zmeniti. Zaenkrat, kot pravim, ni nobene volje in pri tej vladi tudi ni nobenega indica, a ne, da bi recimo minister za to pristojen kaj naredil v tej smeri. Gospod, če se jaz kot državljanka ne, upam reči nekaj, jaz bi pričakovala, da ne glede na opcijo, katera vlada je na trenutni oblasti, da ona dela v dobrobit nas državljanov. Pravzaprav zato ste se tudi zavezali, takrat, ko ste bili sprejeti. V praksi pa dejansko ugotavljam to, ko ste gospa Tomc vi rekla, ne? Zlorabe recimo pri otroških dodatkih, ne? In včasih smo rekli dokladih, ne? Kako vzgojiteljico vrtcu dejansko poročajo, ne? Tisti starši, ki so recimo starši poročeni, oba dva sta v službi z relativno nizkimi dohodki, redno plačujejo vse, kar morajo plačati. Drugo, recimo pri štipendijah. Mene včasih kar zaboli, da nekdo zgubi štipendijo, ker za nekaj evrov pade iz tistega cenzusa. Ta štipendija pa dejansko v njegovi družini lahko pomeni zelo pomemben vir preživljanja cele družine. Dokler mi nismo imeli na Almi Mater, na katedri za socialno gerontologijo, koncesijo, ne? Mi smo jo lani prvič dobili za visokošolski strokovni študij. Babice, dedki, tete, strice so pomagali finančno, da so študenti lahko to študirali, ker so se zavedali, da bodo oni sami, pa tudi generacije, ki prihajajo, dejansko potrebni njihovega dela. In tukaj bi se morali, ne glede na politično barvo, dejansko vse skupaj in nekaj dogovoriti. Ne pa, da nam vladajo neke organizacije, ki so populistične, ki pravzaprav vladajo iz ozadja. To je za nas državljane nesprejemljivo. Gospod Kastelic. Poglejte, že prvi korak bi bil, država ima vse podatke o državljanih o premoženjskem stanju. Vse. Sistem potegne skupaj, naredi cenzus. Ne? To bi bil prvi rez. Poleg tega, kar sem že prej dejal. In tukaj bi se takoj lahko pokazala tudi ustrezna slika, da tisti, ki res potrebuje, se mu da več. Ja. Tisti, ki pa ne potrebuje, pa žal iz svojim dohodkom lahko sofinancira vse te dejavnosti. Vse te cenzusi že zdaj na nek način obstajajo, so v zakonu, a ne? Ampak jaz mislim, da so zelo neživljenjsko določeni. No, zelo neživljenjsko. A veste, ena plus ena, a ne, je dva in tukaj se naredi črta. Jaz mislim, da
pravo sliko o tem, kako je s to socialno pomočjo, ne, bi se dobilo šele na terenu. Ne, ker, ja, zagotovo, ker niso vsi podatki, bom rekla, vedno enako težki, enako pomembni. Ne. Tu je za vprašanje, ali država želi te podatke? Veliko jih ima, vse jih nima. Prav je, da bi jih dobila, da bi jih imela in z njimi razpolagala in se hkrati tudi kot državnotvorno temu primerno in ustrezno obnašala. Jaz sem absolutno za. Glede na to, da izhajam iz politike, moram reči, da je to tudi v programu naše stranke pravična socialna država, ki zajema ravno to. A ne? Mi pravzaprav ne rabimo več izdatkov za socialo. Rabimo pa ta socialni sistem prerešetati v smislu, da pogledamo, kaj je še smiselno, kaj ni smiselno, kaj se zlorablja, kje lahko prerasporedimo stvari v luči tega, da bi dobili tisti, ki to res potrebujejo. In če bomo samo to prerasporeditev naredili, potem smo, jaz mislim, naredili zelo, zelo veliko. No. Ko smo ravno tisti, ki govorili, že zlorabljajo, ne? Ja. Tisti se bodo tukaj se bodo upirali. Ampak to je pri vsaki spremembi, pri vsaki novosti tako, ne? No, ko smo ravno pri terenu in kako pomembne so informacije z terena. Gospod Kastelic, vi ste tudi predsednik Zveze paraplegikov Slovenije in poznate teren precej dobro. Kako pa je z birokratskimi ovirami? Obup. Ne, to debirokratizacija je v nekem občutku prejšnjih treh let smo imeli vsaj občutek, da se bo nekaj delalo, pa se je predvsem vse na finančnem. Ne. To je glede na socialno ta sliko, ki je, kaj je vse potrebno priložiti, dodati eni družini. A veste, in vse družine, posebno tudi invalidi, ne, nekateri se poškodujejo v mladosti, ki nimajo možnosti študirati zaradi tega, ker ni srednjih šol v kraju, medkrajevni prevoz ni za invalide omogočen, če samo moje področje povem. Ne. In so tudi funkcionalno pismen slabi. Slabši. In tu pomagajo pri nas predvsej društva in pa tudi strokovna služba na Zvezi paraplegikov. Za en vlogo za telesno kvaro ali dodatek za pomoč in postrežbo, koliko treba svetovanja, da se obrnejo na pravega zdravnika sem tja. Za nesocialno pomoč ali karkoli iz centra za socialno delo, da dobijo. Hodijo naši poverjeniki, jim svetujejo, po centrih za socialno delo je veliko kadra, ampak verjemite, pri tem nalaganju iz vsaka mesec skoraj je nek novo stvar. Zdaj bodo morali še centri za socialno delo, še zakon o dolgotrajni oskrbi peljati. To je katastrofa. Zato tudi niso bili usposobljeni v fazi študija. In poleg tega, da bi se mogli ukvarjati z ljudmi, ki to potrebujejo, da jih usmerijo, se sedijo za računalnikom, izpolnjujejo ene gore obrazcev in pri tem je manko na terenu, do tistih ljudi, ki to potrebujejo, hkrati pa tudi država je dala veliko v njihovo izobraževanje. Računamo 150 tisoč za enega socialnega delavca. In da ti potem sedi kot administrator, ki bi to nekdo hitrejš naredil, z nižjo izobrazbo lahko tudi, ne, je tudi ni dostojno poklica potem, ne, se razvrednoti kompetenca. Dodamo na vse to, kar ste vi povedali, še digitalizacijo. Kako to vpliva predvsem na starejšo populacijo? Ne, sedaj vemo, da veliko se dogaja preko e-davkov, e-portalov, e-zdravje in tako naprej, kar je super za nas mlade, a vse hitreje, ampak starejši pa niso tako računalniško pismeni. Ravno zdaj smo sredi raziskave Digold, to je raziskovalni projekt, ki ga izvajamo skupaj z Masarykovo univerzo v Brnem na Češkem, kjer primerjamo, kako se te starejše populacije, torej 65 plus, ne, in tudi pri 90-ih še imamo take ljudi, ki še uporabljajo vse to, kar uporablja zdaj mlada in srednja generacija, in ugotavljamo, da smo nekatere na eni strani podcenjevali,
Na drugi strani pa, da sploh tisti, ki živijo sami, ki so osamljeni, ne, in ki živijo, bom rekla, bolj dislocirano, torej na podeželju, imajo pa težave z to uporabo. Saj pogledajte že mobilni telefoni, ne, ta touch screen. Starejšemu odraslemu, ki ima recimo bolj okrne prste ali pa kakšno bolečino, dela problem. Drugega ga je pa vse potrebno učiti. Če se boste spomnili, ravno vaša vlada, mislim, da je tudi uvedla možnost izobraževanja starejših za uporabo IK-tehnologije. Ne? To je bilo v trenutku vse razprodano. Na eni strani tisti, ki smo želeli biti izvajalci, in na drugi strani starejši, ki vedo, da lahko marsikaj od e-davkov do prijave avtomobila, podaljšanja nekega dokumenta, opravijo na bistveno lažji način. Vendar jaz tukaj opozarjam, mi bi morali starejšo populacijo še bolj opolnomočiti. Počasi, da jih naučimo, kako lahko vse to uporabljajo. In kot ste prej omenila umetno inteligenco, marsikje bo zelo dobrodošla, marsikje bo nevarna. Kako bomo zmogli, recimo ravno pri delu z populacijami, uravnotežiti ta problem? Tukaj je pred nami še zelo veliko dela. In ko je bilo prej rečeno, kako na terenu, ne, mi imamo jasne podatke, da ko recimo gre patronažna medicinska sestra ali pa fizioterapevt ali pa naš socialni delavec na teren, ko je prvi obisk, ko je najavljen, je slika idealna. Ko pa pride petič, šestič, nenapovedano, takrat pa je ta slika res realni odsev življenja te osebe. Gospa Tomc, kateri pa so glavni izdatki za socialo? Kako jemljemo to socialo, ne? Če jo jemljemo kot ta velik sistem, kjer so tudi te prispevki za pokojninsko zdravstveno, potem so seveda največji izdatki za pokojninsko zavarovanje oziroma statistično se reče to bolj izdatki za starost. Ne? Tako čisto v nekako predstavo, koliko to približno je, ne, na letnem nivoju je to okoli 6 milijard evrov v Sloveniji. Dobimo prispevkov in potem tudi to gre za pokojnine, nekaj pa še država pridoda. Drugi so potem izdatki za zdravstveno zavarovanje, to se pravi izdatki za bolezen. In tretji so izdatki za družinsko varstvo v najširšem pomenu. Tukaj sem padajo tudi porodniške in tako naprej. Starševski. Sicer je pa od teh ožjih socialnih izdatkov, ki nimajo podlage v plačanih prispevkih, a ne? Če gledamo proračun Ministrstva za delo, ki je največji izplačevalec, tam vodijo kar 28 različnih vrst socialnih transferov. Ne, izdajajo tudi eno lepo brošurco, mogoče bo koga zanimali, si jo na spletu pogleda, ampak v tem kontekstu so pa največji izdatki za otroške dodatke. Ne. Otroški dodatki so daleč najvišji izdatek in prejema jih tudi po številu, največje število prejemnikov. Je pa tako mogoče za zanimivost, no, bi omenila, da so pa ekstremno narasli v zadnjih par letih izdatki za osebno asistenco, ker imamo novo zakonodajo, ne, ki je pač nekoliko spremenila sistem in ti izdatki so zdaj narastali na letnem nivoju na 175 milijonov evrov, kar je kar velika številka, recimo. Ne? Samo toliko mogoče, da ljudje dobijo predstavo, kako ogromno veliko denarja je to. Če pa pogledam nekako v evropskem kontekstu, potem pa lahko rečem, da je Slovenija nekje na sredini. A ne? Ne posebej ne izstopa, ne na vzgor, ne na vzdol, po deležu izdatkov za socialo v bruto domačem proizvodu. Gospod Kastelj. Lahko nekaj še rekli, pardon. Jaz bi, bom rekla, za otroške, bom rekla, socialni transfere, ne, zadevo zapeljala še malo drugače. Namreč tako, da bi motivirala mlade ljudi, da bi imeli več otrok. Mi vemo, da zdaj že kar nekaj let bijemo negativno nataliteto in to bo imelo za nas slovenski narod resne posledice.
Tega se vse premal zavedamo. Jaz v šali rečem študentom, vem, da spolno živite. Torej, predvidevam, da zdaj vadite, da boste potem zelo dobri. Ne? Pa smo malo v zadregi, dokler se ne poznamo dobro, potem pa povedo, ne? Zakaj se ne odločajo zdaj za otroka. Ko sem bila jaz študentka, v marsikaterem letniku smo imeli kar nekaj gravidnih kolegic, ki so rodile, se hitro vrnile in potem tudi v roku dokončale študij. Ne? Danes vam povem, da na celi inštituciji nimamo ene. Imamo nekaj mladih mamic, ki so postale mame prej, ampak da bi pa zdaj v času študija, je pa prej izjema kot pravilo. Gospod, tukaj je treba še eno stvar razčistiti. Ja, se vam zelo opravičujem. Ampak ključnega pomena je, poglejte, skozi govorimo o sociali in o socialnih transferih. In tukaj so največji otroški dodatki. Naš pogled Slovenske demokratske stranke na to pa je, da otroški dodatki niso del socialne politike, ampak da so del družinske politike. Ja. Ne? In če bi bilo temu tako, potem bi bila slika lahko malce tudi drugačna. Ker zdaj velikokrat je situacija takšna, da otroški dodatki izboljšujejo socialni položaj družine. Ne? Kar se mnogim zdi popolnoma samoumevno in tako ne. Je. In tako. Ampak naš pogled na to, ker imamo težave, ne, pa demografija in tako naprej, kar ste vi omenjali, je, da so otroški dodatki sredstvo družinske politike za spodbujanje rojstev otrok in kot stimulacija. No, sedaj pa gospod Kastelic. Poglejte, jaz bi se sem naslonil, ko ste izpostavili osebno asistenco. Zakon o osebni asistenci je edini sistemski zakon, ki funkcionira. Zakon o dolgotrajni oskrbi, če bi ti ta funkcioniral, a ne, bi praktično 40% ljudi išlo tam. Zakon o socialnem varstvu, kjer so bili družinski pomočniki, a veste, kakšni so bili v sužnjelastniškem odnosu? Brez bolniškega, brez dopusta, brez vse možnosti. In ta zakon o osebni asistenci je pripeljal, lahko rečem, da invalidi ugotavljamo, da je to neki velik civilizacijski napredek, velik zakon, ne, ki je pripeljal ljudi izmed štirih sten, da vedno več ljudi, invalidov, vidite tudi na cesti, na tisti, ki lahko gredo na avtobusih in v družbenem okolju, kar tudi nekaj pomeni za te ranljive. Res pa je, če bi funkcionirali ostali spremljajoči zakoni, ta številka zagotovo ne bila tolčna, ker bi se prerasporedila. Ne? No, vse samo, da se ne bi narobe razumela, to nikakor ni bila kritika na to. Je bil zgolj podatek, da je pač to dobro urejeno, a ne? Da je to dobro urejeno, nikakor pa ne, da tukaj to ne funkcionira. Na državni ravni razmisliti, ne? Da bi to res bilo v domeni Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve malo drugače. Mi bomo morali za našo mlado generacijo pravzaprav spostaviti malo drugačen, ne ravno paternalističen, ampak svetovalni vidik. Ker koncu koncev je bom rekla, ugotovitev na koncu, kdo bo pa delal po principu medgeneracijske solidarnosti za njihovo varno starost. No tukaj kar lahko vzamemo iz te oddaje je definitivno to, da je več ministrstev vključenih v socialno politiko. Ne govorimo samo o ministrstvu za delo, družino in socialne zadeve, tukaj imamo ministrstvo za zdravje, za finance, solidarna prihodnost sedaj. Ampak smo že na koncu oddaje, ena ura je absolutno premalo za tako obširno temo. Bi vas pa na koncu prosila zdaj, da vsak zaključi še svojim zadnjim komentarjem, mogoče česar ni uspel izpostaviti tekom razprave. Tako da začnemo z vami, gospa Gorjup. Ker prihajam z področja, kjer usposabljamo bodoče delavce za delo starejšimi, bi izpostavila problem zakona o dolgotrajni oskrbi. Ne? Ta zakon je zelo pomemben in nisem ravno prepričana, da vsi akterji se tega tudi dovolj zavedajo. Vsi se staramo. Staramo se res celo svoje življenje, od spočetja dalje. Ampak vsi si želimo tudi varno starost, brez nasilja, brez zlorab. In predvsem varno tudi v zagotavljanju vseh potreb, ki jih starejši ljudje z bolj ali manj tudi zdravstvenimi, vedenskimi in drugimi težavami imamo. In ne pozabiti, to je generacija, na katerih sadovih dela dejansko danes živijo srednja in mlajše generacije. Gospod Kastelic.
Ja, ta omenjeni zakon, ki je gospa Gorjup ga izpostavila, bo začel veljati čez 14 dni. Jaz se bojim, da bo začel samo veljati. Glede tega, jaz mislim, da smo danes vse povedali, ker najbrž ne bom več imel možnost nastopa v vaših oddaji, ne, bi samo zaželil vsem državljanom prav lepe božične praznike, prijetno praznovanje dneva samostojnosti in pa veliko zdravje v letu 1924. Gospod Tomc? Če morda, če jaz s to temo zaključim, ker je zelo pomembna, res dolgotrajna oskrba, žal mi je, da so se ljudje na referendumu odločili tako, kot so se. Jaz mislim, da so bili v veliko primerih zavedeni, da so pravzaprav mislili, da glasujejo za zakon, pa so glasovali za prestavitev zakona, zaradi česar smo izgubili eno polno leto. Zraven tega so zakon zdaj spremenili tako, da bodo uvedli nov prispevek, ne? Kar bo pač dodatna obremenitev podjetij, pa tudi posameznikov, ljudi. Še bolj od tega, ker se zavedamo, da sistem je drag in da bo na nek način potrebno v nadaljevanju več plačevati, še bolj nevarno pa se mi zdi to, kar ste vi izpostavili. Ta zakon bo samo na papirju veljal čez 14 dni. Zelo, zelo daleč smo še pa od tega, da bo zaživel v praksi. Jaz sem zadnjič poslušala ministra, kako je vehementno obljubljal, da bo vsakdo na domu dobil oskrbo. Poglejte, kako pač neodgovorna je ta trditev. Enostavno ni dovolj ljudi, ki bi obiskovali tiste, ki potrebujejo oskrbo na domu. Seštejte ure, preštejte ljudi in boste videli, da te številke ne grejo skupaj. Jaz mislim, da je neodgovorno ljudem obljubljati nekaj, kar bodo pričakovali in na koncu ne bodo dobili. In zato moramo že danes začeti delati, da bo nekaj drugače, ker s tem zakonom o dolgotrajni oskrbi jaz mislim, da bodo še zelo, zelo velike težave. Ne samo finančne, ne? Ja, ja, seveda. Ja. No, najlepša hvala vsem trem za sodelovanje v oddaji in za zelo zanimivo razpravo. Hvala za povabilo. Drage gledalke in dragi gledalci, vam pa najlepša hvala za spremljanje nocojšnje oddaje. Naslednji teden oddaje Signal ne bo, vas pa vabim, da si v nedeljo ob 8. 17. decembra ogledate dobrodelni koncert, ki je namenjen za pomoč vsem tistim, ki so bili prizadeti v avgustovskih poplavah. Mi pa se v oddaji Signal vidimo na božični večer. Najlepša hvala in lahko noč.